A lahko prosim vsi odprate knjige na strani 25? Pa Kašper, prosim, če lahko prebereš naslednji odstavek. V 20. stoletju drzni raziskovalci ne plujejo več samo po morju, ampak jadrajo nad deželami in morjih v letečih strojih. O podvigu Italije je italijanski tisk navdušeno poročal. Pokazujemo ti hočemo, zakaj smo sposobni. Odkriti hočemo neznane dežele, razviti svojo zastavo na vrhu sveta. Na strateško pomembni točki, ki predstavlja najkrajšo povezavo med Ameriko in Rusijo. Pronto! Au! Je bela cesta, kaj me zdaj to boli? Razdelila vam bom teste iz angleščine. Če se kaj vas želimo pisati? Naša. Čakajte, da razdelim. Zdaj pa lahko začnete. Čakaj, kdo pa plačal? Zakaj bom plačal za stvari, ki jih ni?
Videl sem te, kaj delaš v parku. Pomagaš malim otrokom. Jaz sem pa tebe videl v baru. Vem, kaj delaš. Pa tudi